Danes pa v studiju gostimo najbolj šarmantni glas televizijskih oglasov, človeka, ki enako spretno vrti tako mikrofon kot kuhalnico. Drage dame in gospodje, z nami v studiju Boštjan Napotnik Napo. Dobro večer. Dobro večer, živijo. Čau. Danes pa jutr jemo gosko raco, mlince, zelje. Martinova pojedina, odkot izvira pravzaprav? Mislim, tle me zdaj, kada sem novi profesor Bogataj, Koreja, Martinova pojedina izvira iz daljne trene, ne vem, pojma nimam. Mislim, ne vem, mislim, ne, Martin je bil ta nek svetnik, po moje, on z nekimi goskami nekaj operiral, ali kaj, ne vem teh crkvenih anegdot. Ampak kaj zdaj, a je se za Martinovo izdej gosko, a se je raco? Pa jaz mislim, da je najbolj važno, da je mastno. Da je mastno, zato, ker je pač ta vina, pa se pol ta kisu vin, pa mlad, ki pride, pa lepo splakuje to maščobo od goske in od račke in tako. Jaz mislim, da je nič narobe tudi, če je, če so perutničke, piščanče ali pa bedrca, ali pa tudi sploh, če ni mesa, ne, kopičmo, ne, mislim, lej. Važno, da je popivna. Ja, da se v blokce naredi, ne. Pa je lažje. Nekoč si kuhal za 10 €, a bi dan sploh skuhal Martinovo večerjo za 10 €. A veš, da sem prav šel gledati, da te race niso toliko zelo drage, blazno. Te zamrznene mađarice, to so kar dobre cene. Drugač pa si sem rekel, perutničke, piščanče so poceni, ali pa kakšne puranje, krače, to je še cnej. Mislim, če rečemo, da pač ostanemo v aviaciji. Kaj pa vegetarijanska? Vegetarijanske bi jaz rekel, da dajmo zdaj to jesena, teh buč je zdaj tam naokrog, buče valimo na vseh koncih, kostanja se lahko gre malo na brd, až se še kakšno gobo, ki je najde. Pač tetka jesen naj nam pomaga praznovati. Ampak še en modern twist, da obstaja recimo Martino burek. Ma zdaj obstaja vse, po moje so zdaj te burgerji z nacufanimi račkami, zihar najdeš pizzerijo v Sloveniji, kad ti zihar račko, da gor prdeč zele, pa kakšno kremo iz buče ali pa kaj tazga. Tako da, lej, te moderni časi, vse, zdaj vse je dovoljen. Ja, vse njih možnosti. Zdaj ne govori profesor Bogataj iz mene, ampak pač, mislim, lej, vse se dela, no. Vse se dela. Kukar si rekel, ogromno hodeš po Sloveniji, ne, na kaj pa ljudi najbolj trznajo? Kako misliš, na kaj najbolj trznajo? Kulinarično. Dobro, velik pa po cen. Ja, ta trikotnik, ampak ta trikotnik magični je neizpolnljiv. Se pravi, zmer lahko samo 2 od 3 dobiš. A te kaj prepoznajo v restauracijah, kako hodiš po Sloveniji, kako je to pol, kako se obnašajo do tebe, so kaj bolj živčni? Do mene so zmer prijazni, tako da ne vem, ampak mislim, da ni zdaj to več, tako da bi zdaj rekel, o, zdaj se more pa skrivat nekaj, pa tako, kaj pišemo o štarijah in tako, ne, tako da, mislim, ankol pač ne pridem pod svojim imenom, kaj, ampak polkaz pa enkrat tam je pa itak se ne more zdaj začeti nekaj čist drugega početi, kakor prej, ne, tako da ni, ne. A bi lahko izpostavil? Tle sem zdaj na televiziji, si me lahko gledal. A pa bi lahko izpostavil nekakšno regijo, da bi rekel, tukaj pa nekaj res zelo, zelo dobro, a pa tukaj pa nekaj res slabo? Pa, lej, mislim, zdaj lahko, to je nacionalna televizija, tle zelo hiter si dobimo, mislim, da sploh ne bi mogel zdaj reči, da je regija. Zdaj pač, a veš, včas je veljala, zdaj tam, kaj Italijani pridajo s temi avti, tam, kaj Italijani jejo, je zihar dobro. Ampak pol, kaj hodeš na one konci, ti povejo, lej, veš, te Italijani iz Trsta, oni ne iščejo, ker je ful dobro, oni iščejo, ker je ful pocen. Tako da bi moral že pol ločati, recimo, da so Udine, oziroma Videm registracije so bolj kredibilne, kakor Trst registracije na unem koncu. Ampak, ne vem, zdaj so te dobre, zanimive gostilne ali pa obrati in tako so kar razpršeni po celi Sloveniji. Tako da, ne vem, drugač pa tudi niso zelo delč druga od druge, tako da se da dobro jest. Pred dobimi 10 leti si izdal knjigo za prave moške. Kuhinja za prave moške. Knjiga za prave moške, ok. A se je vloga moških v kuhinju takrat kaj spremenila? Tako je mi tu gibanje prišlo za to knjigo. Tudi jaz bi bil v pravi moški. A danes moški več kuhate? Mislim, lej, jaz ne vem, pač v naši familiji je bilo, ata je zmer za te spektakle, on se je ob sobotah pa v nedelah je on, pa ko so bili pikniki, je hotel biti ta glava, ne, mama je morala pa terati vsak dan. Sumesne. Tako da, ta naslov je bil tako, ne, recimo, da jaz sem takrat hotel tudi reči, da ni zdaj, da pravi moški, dajmo reči, da je to stanje duha, ne, to je človek, ki zaviha rokave pa se lot, ne, namest tega, da sam gledaš recepte po televizijah, pa po knjigah, ampak tako, da se jih tudi lotaš, pa res kaj narediš, pa tudi v sredo ali pa v tork, ne, samo v soboto ali pa v nedelo, pa na pikniku, pa na jadrnici. Recimo, na posebne priložnosti. Every day. A ti doma kuhaš? Ja.
Ja. Vsak dan. Ja, mislim, kar vsak dan. Tako da gospa Napotnik se včasih že kar pritošče, lahko dobi malo domovinske pravice za številnikom, tudi ona. Ne? Tako da ene par teh klasik si je izbojevala, ki so njene, ne? Drugače pa to moj teritorij. Odlično. Ja. Boštjan, najlepše hvala za obisk v studiju. Hvala za vabilo. Mirja, ti želiva še veliko ustvarjalnosti v svetu kulinarike. Pa, jaz pa vama ful mastnih rac in kosk, da se vam takole dol sedi. Pejmo. A, v starih cajtah smo na konc dial lahko noč, se vidimo naslednji teden. Zdaj pa sam rečeš, subskrajbi se in glej, kukr te je volil.